Velika Polana, podelitev UNESCO-vega certifikata programa Človek in biosfera 16. obmurskim županom z območja novoustanovljenega biosfernega območja Mura in minister, ki pravi, da elektrarna Muri ne bo. Spoštujem izvajanje koalicijske zaveze, da se aktivnosti na Muri glede hidroelektrarn ne bojo odvijale naprej, zato sem predlagal, da se zaustavi postopek državnega prostorskega načrta. Vemo, okoljsko poročilo je negativno in jaz ne vidim trenutno potreb, da se ta postopek razvija naprej. Tako da bo mogel zdaj investitor v naslednjih letih narediti ponovno vajo, pogledati, kako take objekte umestiti v prostor, da bojo recimo okoljsko sprejemljivi. Jaz mislim, da moramo izkoristiti to, da smo dobili tako podporo s strani organizacije kot je UNESCO, da tako področje moramo razvijati in seveda slediti temu, da bomo imeli zeleno Slovenijo tudi v prihodnje. Z ustanovitvijo biosfernega območja se delo šele začenja. Na vrsti so občine, strokovnjaki, nevladniki. Projektov nam prihodnje sigurno ne bi zmanjkalo in prepričan sem tudi dogovoriti. Po drugi strani je pa minister tudi sam povedal, da podpira naše prizadevanje, da ne vidi priložnosti v hidroelektranah, ampak biosfernem območju, tako da se želim sodelovanja tudi z njim in celotno ekipo.